jaz sem Kato, alternativa, jaz čestitam kolegom tako na delodajalski vladi, tako na sindikalni strani, ko podpisa tega današnjega dokumenta izhodišč socialnega sporazuma. Za nas pomeni, za Slovensko zvezo sindikatov alternativa, podpis logično nadaljevanje tega, kar smo uskladili v petek. Tega seveda ni uskladila samo naša sindikalna centrala, uskladili tekst izhodišč socialnega sporazuma, smo uskladili vsi socialni partnerji. In meni se zdi pomembno na teh vsebinah graditi tudi v prihodnje. Mislim, da je podpis socialnega, izhodišč socialnega sporazuma tisti prepotreben skupni imenovalec, ki ga danes iščemo vsi, ko so odnosi med socialnimi partnerji na točki rebalansa proračuna za ostreje. Jaz mislim, da bi se mogli tega pozitivizma iz tega dokumenta navzeti si in na tem na nek način graditi. Mi smo dali zavezo kot centrala, tako da bomo sodelovali pri izhodišči, kar smo, da bomo sodelovali pri socialnem sporazumevanju do konca junija, ko smo skupaj dogovorili tisti termin, da se dogovorimo o ključnih vsebinah celotnega socialnega sporazuma. Mi socialni sporazum resnično razumemo širše, ima za nas dolgoročno globlji pomen, kot pa vse oblike zaostrovanj povezanih z rebalansom, ker se socialni sporazum ne pozabiti veže na ključne sistemske spremembe zakonodaje v Sloveniji in tu bo nas zelo zanimalo, v katero smer bomo te spremembe šle. Te spremembe bodo povezane z spremembo pokojninske zakonodaje, o tem smo se vsi sodiščih kot temelj sporazumeli, spremembo zdravstvene zakonodaje, z reformo trga dela, s plačno politiko ne nazadnje, tudi kolektivno dogovarjanje kot pot rešitve. Ne? Me zelo zanima, v katero smer bomo obrnili znotraj tega socialnega sporazumevanja in seveda z tega zornega kota ocenjujem pač neodeležbo nekaterih mojih kolegov kot z neko mero obžalovanja, ker se bojim, da bo na tem področju nastal zastoj in da tega roka do junija, ki smo ga dogovorili skupno, ne bomo uspeli dogovoriti. Tako da, to je bilo, kar se naše sindikacije zapiče. Hvala, Jan.